Sandra, kako to, da si se pravzaprav sploh prijavila na tole stilsko preobrazbo? Prijavila sem se zaradi tega, ker sem trenutno na porodniškem, imam doma dve lušne punčke, pa nimam časa zase, pa sem enostavno rekla, da je dovolj tega, pa da sem zdaj na vrsti jaz. In tako sva Sandro vstopili v salon, kjer naju je že čakal frizer Juri Kezer, ki ima na področju striženja in barvanja zares bogate izkušnje. Juri in Sandra sta se na podlagi barvne palete odločila za barvo, ki bo Sandri glede na njen obraz in ten kože najbolj pristajala. Lahko greva delati v teh bolj medenih odtenkih, da narediva zgornji del meden odtenk in spodnji v bistvu kar ujamejo dovolj tvojo naravno barvo. Las lahko greva pa tudi bolj bakrene, mogoče malo bolj oranžkasto, rdeč, tudi samostno. A gre oranžkasto, rdeč? Papeno. Ok. Nato je Juri opravil še pregled lasišča in preobrazba se je lahko začela. Evo, takole Sandra, zdaj ste se z našim frizerjem vse zmenila in kot veš je v bistvu naši vdaji in v naši navadi tako, da se naša nagrajenka ne sme gledati v gledalo, tako da te bom jaz kar zasukala. Prav. Takole. Preden pa je naš frizer začel nanašati barvo na lasišče, je Sandri odrezal nekaj las in jo na hitro spremenil v kratkolasko. Po mešanju barv je Juri začel z nanosom barve na lasišče. Da je barva dosegla svoj pravi učinek, je morala Sandra počivati pol ure. Nato je Juri barvo iz lasišča spral in lahko se je začelo striženje. Sedaj pa že strižem in delam novo frizuro. Te mladi nagrajenki. Že med samim potekom dela smo lahko videli, da je Sandra doživela zares veliko preobrazbo. Odločila se je za moderni paš, ki je zadaj malo krajši in se v sprednjem delu povezuje v daljšo celoto. Pričeska je zelo nosljiva in hvaležna za urejanje. Če pa se dotaknemo same barve pa... Zakaj sem se pa za barvo odločil, pa sam iz enega razloga, ker v bistvu, ko smo ugotavili, kakšno barvo bi imela punca, smo... Slišal nek komentar, da v bistvu bi njen fantra, da bi bila podobna Tani Žagar, oziroma da bi imela isto barvo kot Tani Žagar, tako da smo se glih iz tega razloga, pa tudi na njen kož barv, na njen ten kože je najbolj dogovarja, tudi bolj papu. Zakonaj.